Spin Fighter. Si pripravljen za nov izziv? Vsak lahko igra in zmaga. Napolni, zavrti in izstreli. Spin Fighter. Vrtavke. Bolj zabavne kot kadarkoli prej. Postani zadnji, ki se še vrti. Wow! Svetleče vrtavke. To je Spin Fighters. Izstreli, bori se do konca in zmagaj. Igrače poišči v trgovinah Baby Center.